Zakon o plebiscitu in deklaracija o suverenosti sta bila sprejeta že leta 1990. Prvič, da hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Ustava pa konec leta 1991. Jugoslovanska ljudska armada je napadla Slovenijo 27. junija 1991, to je dva dni potem, ko je Slovenija postala formalno neodvisna. 25. junija 1991 zato praznujemo dan državnosti, ko je tedanja skupščina sprejela in naslednji dan slavnostno razglasila temeljno ustavno listino o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. S tem dokumentom je bila razglašena neodvisnost nove države. Nocoj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan.